Spoštovani dijaki, osnovnošolci, izkoristil bom to priložnost, da vam na kratko predstavim šolo, ki jo vodim. Govorimo o srednji ekonomski šoli, med dijaki bolj poznani pod imenom Oroški, ki je v zadnjih letih postala precej razpoznavna in prepoznavna šola, in sicer jo nazivajo šola sodobnega podjetništva. Zakaj je šola sodobnega podjetništva? Zato, ker želimo našim dijakom v prvi vrsti omogočiti, da pridobijo praktična znanja. Predvsem praktična znanja, ki se nanašajo na neposredno delo v podjetju, za delo v komercijali, za delo v računovodstvu. In na drugi strani, ves čas bivanja pri nas poskušamo pri dijakih odkriti morebitnega bodočega podjetnika, morebitne podjetniške talente in jih poskušamo pri naših dijakih razvijati do te mere, da so po zaključku šolanja sposobni samostojno začeti z poslom. Druga pomembna stvar, ki bi jo rad poudaril, je odločitev za srednjo ekonomsko šolo. Namreč zavedati se moramo, da v dan današnjih razmerah je znanje ekonomije izjemno pomembno kot funkcionalno znanje k nekemu osnovnemu poklicu, ki ga posameznik obvlada. Torej, ekonomska znanja in veščine, bodimo iskreni, je danes težko komu prodajati kot končni produkt, tudi kot zaposleni. So pa to zelo dobrodošla znanja in pomenijo bistveno znižanje stroškov produkta, če si sposoben obvladati neko drugo dejavnost, na osnovi katere boš dosegal svoje podjetniške cilje. Še enkrat na koncu naj vam zaželim veliko modrosti pri odločitvi za šolo, ki vam bo v bodoče krojila življenje. Hvala lepa.